Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, cenjeni gostje, lepo pozdravljeni in dobrodošli. Dobrodošli v Kosovelovem domu Sežana na slovesnem odprtju edinstvene razstave o vojaški bolnišnici Feldšpital 808, ki je v času Prve svetovne vojne delovala v vasici Kosovelje na Krasu. Ob tem slovesnem odprtju, ki se upada s 110. obletnico, kar se je svet znašel v vrtincu Prve svetovne vojne, z dediščino, izročilom in sporočilom svoj pogled usmerjamo v prihodnost. Prva svetovna vojna je nekoč ločevala kraje in narode. Danes naj jih kot kulturna oziroma memorialna dediščina združuje. V naši družbi seveda pozdravljam gostitelje nocojšnjega večera. Župana občine Sežana, gospoda Andreja Silo, direktorja Parka vojaške zgodovine Pivka, gospoda Janka Boštjančiča in direktorico Kosovelovega doma Sežana, gospod Katjo Jordan. Pozdrav tudi seveda številnim veleposlanikom, diplomatom ter drugim predstavnikom veleposlaništev v Sloveniji. Z nami so generalni konzul Republike Slovenije v Trstu, gospod Gregor Šulc. Njegova prečastita ekscelenca, apostolski nuncij v Republiki Sloveniji in doajen diplomatskega zbora, nadškof Jean-Marie Spajh. Njegova ekscelenca, veleposlanik Jerzy Gudelan, veleposlaništva Češke republike. Njegova ekscelenca, veleposlanik Mihaj Aleksandru Gradinar z veleposlaništva Romunije. Njegova ekscelenca, veleposlanik Peter Zelenak z veleposlaništva Slovaške republike. Njegova ekscelenca, veleposlanik Andrej Taran z veleposlaništva Ukrajine ter namestnik veleposlanice, njene ekscelence Elizabeth Ellison Kramer, gospod Krištof Grabmaier-Kerry z veleposlaništva Republike Avstrije. Z nami je tudi in seveda ga v naši družbi prav lepo pozdravljam obrambni vojaški letalski ataše, polkovnik gospod Laslo Kaputa in gospod Gergely Šuhtar, diplomat z veleposlaništva, oba prihajata z veleposlaništva Madžarske. In prav lep pozdrav tudi pooblaščenemu ministru, gospodu Dujevu Ančiču z veleposlaništva Republike Hrvaške. Z nami je tudi direktor oddelka veleposlaništva Republike Italije za gospodarsko promocijo, gospod Giacomo Riccioti z veleposlaništva Italijanske republike, svetovalec gospod Simon Bjalek z veleposlaništva Republike Poljske, sekretar veleposlaništva Suverenega malteškega viteškega reda v Republiki Sloveniji, magister Matjaž Žigon. Pozdrav pa seveda tudi polkovniku Igorju Šepcu, namestniku poveljnika sil Slovenske vojske in višjemu prapoščaku Aleksandru Martinšku. In seveda en velik, predvsem pa srčen pozdrav vsem zbranim, ki z udeležbo na tem slovesnem odprtju razstave o vojaški bolnišnici Feldšpital odpirate vrata tkanju novih povezav med veleposlaništvi in pa pomembnimi lokalnimi, regionalnimi in nacionalnimi organizacijami. In seveda za začetek predajam besedo županu občine Sežana, gospodu Andreju Sili. Izvolite. Spoštovane gospe in gospodje, cenjene ekscelence in predstavniki veleposlaništev, predstavniki lokalnih in državnih organizacij, dragi goste, predvsem pa moje drage občanke in občani, in danes sem med vami videl kar precej Kosovelk in Kosovelcev. Dobrodošli vsi skupaj v Kosovelovem domu Sežana na odprtju razstave vojaški bolnišnici Feldšpital 808. Danes se oziramo v pomembno poglavje zgodovine, ki je zaznamovalo naše kraje in našo skupno preteklost. Leta 1914 je svet zašel v vrtinec Prve svetovne vojne. Slabo leto kasneje so boji zajeli tudi naše območje. Soška fronta je globoko zaznamovala Kras in dolino reke Soče.
A medtem, ko je vojna prinesla uničenje in bolečino, je prav skozi zgodbe, kot je ta o vojaški bolnišnici Feldšpital, ohranjena tudi druga plat, prizadevanje za humanost, skrb in solidarnost v najtežjih časih. Vojna vihra je obenem v te kraje pripeljala predstavnike številnih narodnosti, ki bi nas v mirnem času morda nikoli ne obiskali. Danes, ko mineva 110 let od teh usodnih dogodkov, se ob pripovedih o tej dobi zavedamo, kako pomembno je, da v spominu ne ohranjamo le vojne, temveč predvsem mir in sodelovanje, ki lahko iz tega spomina tudi izraste. Razstava o vojaški bolnišnici Feldšpital nas spominja, kako so si ljudje, ne glede na narodnost, v najtežjih časih prizadevali za skrb in podporo. Bolnišnica v Kosoveljah ni bila le prostor za zdravljenje, temveč tudi simbol humanosti. Nudila je zavetje in pomoč ranjenim ter bolnim, ne glede na njihovo narodnost. Danes je ta spomin obenem opomin, da lahko tragedije, ki so včasih ločevale kraje in narode, zdaj postanejo simbol povezovanja. Tako kot vojna ni poznala meja, danes ne smejo imeti meja niti naši načrti za sodelovanje, izmenjavo dobrih praks in skupno ustvarjanje prihodnosti. Tako na pripoved vojaške bolnišnice Feldšpital 808 gledamo na občini Sežana. S projektom obnove kapele na mesto njenega obstoja v Kosoveljah želimo postaviti trajen pomnik, opomnik in mesto združitve. Z oživljanjem te zgodbe namreč ne želimo zgolj ohraniti kulturne dediščine, ampak predvsem ustvariti priložnost za nove povezave na različnih področjih. Današnja slovesnost ni le priložnost, da se poklonimo preteklosti. Vzemimo jo kot trenutek, ko lahko oblikujemo prihodnost. V izjemno veselje in ponos mi je, da ste se po vabilu na današnji dogodek odzvala veleposlaništva Republike Avstrije, Češke, Hrvaške, Madžarske, Poljske, Romunije, Slovaške, Srbije, Ukrajine in suverenega malteškega viteškega reda, držav, v katerih narodi so sodelovali v bojih na našem območju. To je več kot le simbolična gesta. Gre namreč za namero, da z mreženjem ustvarimo nove mostove sodelovanja. Skupaj s predstavniki lokalnih, regionalnih in nacionalnih organizacij bomo danes imeli priložnost oblikovati nova sodelovanja in okrepiti vezi med narodi, ki jih je nekoč delila vojna. Želim si, da bi skupaj naredili korak naprej v ustvarjanju trajnih partnerstev, ki bodo prinašala mir in razvoj. Predvsem pa, da bomo zgradili nova prijateljstva, ki bodo prispevala k sožitju, razumevanju in preprečevanju novih nesmiselnih vojn. Prepričan sem, da je v času trenutnih družbenih napetosti ključnega pomena, da se spomnimo vrednot miru in možnosti sodelovanja. Mreženje, ki spremlja odprtje razstave, predstavlja pomemben korak v tej smeri. Med veleposlaništvi, lokalnimi in nacionalnimi organizacijami vidimo priložnost za nova sodelovanja, ki bodo obogatila našo skupnost in povezala narode. Naj današnji dogodek ne bo le poklon preteklosti, temveč navdih za prihodnost, ki bo gradila na vrednotah miru, dialoga in sodelovanja. Najlepša hvala za obisk, želim vam prijetno in plodno druženje. Najlepša hvala gospodu županu. Park vojaška zgodovina Pivka je o nekdanji bolnišnici Feldšpital 808 pripravil prav posebno razstavo ter izdelal tudi maketo veličastne kapele, ki je danes tudi na ogled. Ta je v času delovanja bolnišnice predstavljala njeno osrednjo točko, prostor povezovanja, druženja, pa tudi upanja v negotovih časih in skupne želje po miru. Razstavo, ki jo danes slovesno odpiramo tukaj v Kosovelovem domu Sežana, ste si že lahko ogledali v parku vojaške zgodovine. A danes se ta razstava in tudi kapela vrača v domače kraje, na Kras. In več o tej edinstveni razstavi nam bo zaupal direktor parka vojaške zgodovine Pivka, gospod Janko Boštjančič. Izvolite.
Spoštovani gospod župan, vaša eminenca, ekscelence, cenjeni visoki gostje, dragi prijatelji. Lepo pozdravljeni v imenu Parka vojaške zgodovine, kjer smo pripravili tole skromno razstavo, s katero smo skušali oživiti zgodovinski spomin na avstro-ogrsko vojaško-poljsko bolnišnico Feldspital 808. Dovolite mi, da kot avtor razstave na kratko orišem njeno zgodbo. Bolnišnica Feldspital 808 je bila vzpostavljena že na srbski fronti, kmalu po začetku vojne, a je bila po italijanski vojni napovedi prestavljena na soško fronto. Že v juliju 1915 je s kapaciteto 200 postelj stala v Škrbini na Krasu. Bila je dodeljena 7. korpusu in zagotavljala oskrbo bolnim, ranjenim vojakom z dobrodobskega bojišča kot enega najhujših odsekov fronte. Ko se je po 6. soški bitki v avgustu 1916 frontna črta premaknila proti vzhodu, se je bolnišnica znašla v dometu italijanskih topov in nemudoma so jo premaknili v Štanjevo. Šlo je le za začasno namestitev, saj so že konec novembra 1916 začeli z urejanjem terena in postavljanjem vojaške bolnišnice pri Kosoveljah. Feldspital 808 je na novi lokaciji začel delovati v aprilu 1917. Bolnišnični kompleks je sestavljalo 9 zgradb skupaj 170 posteljami. Po preboju fronte v oktobru 1917 se je bolnišnica preselila v frančiškanski samostan v mestu Mota di Livenza, 40 km severovzhodno od Benetk, kjer je ostala do konca vojne. Delovanje Feldspitala 808 je bilo vsaj določenem delu v rokah malteškega viteškega reda, ki je v času Prve svetovne vojne vzpostavil obsežen sistem zdravstvene oskrbe v zaledju fronte. Delo kirurške skupine češkega velikega priorata malteškega viteškega reda, ki je delovalo v Feldspitalu, je zagotavljal poseben sklad, ki ga je ustanovila kneginja Marija Teresa von Thurn und Taxis. Tudi na Feldspital 808, ki je bila le ena od več 10 avstro-ogrskih vojaških bolnišnic na soški fronti, bi verjetno že zdavnaj legel prah zgodovinske pozabe, če ne bi pred vasjo Kosovelje stali ostanki imenitne kapele, ki je bila postavljena sredi bolnišnice. Prav ti zanimanje vzbujajoči zidovi so desetletja ohranjali spomin na pestrost zgodovinskega dogajanja na tem območju. Žal, ostaja še vedno neznanka, kdaj natančno je bila kapela zgrajena, ve pa se, da sta njeno gradnjo vodila nadporočnik Imre Novak ter češki arhitekt Bretislav Šlehta, ki je najverjetneje naredil načrt. Ne vemo, komu je bila kapela posvečena, vemo pa, da je ranjenim in bolnim vojakom vlivala upanje in dvigala duha k lepemu in večnemu. Ko so po koncu vojne barake vojaške bolnišnice razmontirali in ni za njimi praktično nobene sledi več, je kapela ostala kot nema priča vojnega dogajanja. Osrednji element razstave je zato maketa kapele v merilu 1:10, ki je z izjemno natančnostjo izdelal mojster Franci Pogačar iz Polja v Ljubljani in vanjo vložil kar 2500 ur svojega dela. Projekt izdelave makete je bil zelo zahteven, saj originalni objekt ne obstoji več. Dejansko se dolgo ni vedelo, kako je sploh izgledal, ker ni bilo nobene poznane fotografije kapele iz časa Prve svetovne vojne. Na veliko srečo je gospod Marko Mohorčič, znan in uveljavljen zbiralec fotografij ter razglednic tukaj iz Sežane, po spletu srečnih naključij leta 2011 v Nemčiji odkril album fotografij enega od častnikov ali zdravnikov iz Feldspitala 808 in ga odkupil. Zbirka fotografij je dala odličen vpogled v delovanje bolnišnice in tudi izgled bolnišničnih barak ter same kapele v Kosoveljah. Prav na podlagi fotografij in terenskih izmir je arhitekt Tomaž Bekš iz Kosovelj narisal natančen načrt kapele, ki je bil podlaga za izdelavo makete. In kaj nas je v Parku vojaške zgodovine gnalo k temu, da smo se ob obilici neraziskanih in neobdelanih tem lotili raziskovanja zgodovine Feldspitala 808 in priprave razstave? Predvsem živa želja vaščanov Kosovelj in sosednjih vasi, da bi se kapela, ki je bila po drugi svetovni vojni porušena, obnovila.
Ne gre namreč za to, da bi s tem dobili v Kosoveljah znamenitost, ki bo privabljala obiskovalce od blizu in daleč. Gre za dejstvo, da je spomin na vojno dogajanje na Krasu med Prvo svetovno vojno v veliki meri zabrisan. Granatni lijaki, strelski jarki in ostanki vojaške infrastrukture so se v dobrem stoletju že zlili s krajino. Grobovi padlih vojakov pa so bili bodisi prekopani ali pa pozabljeni. Na slovenski strani Krasa, kot južnem delu soškega bojišča, ni primernega spominskega objekta, ki bi obeleževal strašno morijo, ki je z imeni teh naših hribov, kraških vasi in zaselkov v letih 1915, 16 in 17 polnila časopise cele Habsburške monarhije in italijanskega kraljestva. Kapela pri Kosoveljah bo postala nekakšna javorca slovenskega Krasa, dostojen kraj zgodovinskega spomina. Naša sveta dolžnost je namreč spominjati se. Preprosto nimamo pravice pozabiti. Ob vsem nesmislu vojne je prav spominjanje, oživitev zgodovinskega spomina nekaj, kar vsaj nekoliko osmisli to neskončno trpljenje. Kri fantov in mož, prelita na Rombonu, Mrzlem vrhu, Sabotinu, Škabrijelu, Dobrodobu ali kjerkoli drugje, in solze njihovih mater, žena, deklet, otrok, niso tekle povsem zaman, če se tega po 110 letih spomnimo, če to zgodbo zapišemo, objavimo, prikažemo v muzejski razstavi. Kajti s tem, pa naj se tega zavedamo ali ne, pričujemo o pomenu in veličini miru. In verjemite mi, da je to v teh dneh pomembno, kot le malo kdaj v zgodovini. Hvala. Gospod Boštjančič, najlepša hvala za to predstavitev in izbrane besede. In kljub temu, da je Poljska bolnišnica Feldšpital 808 delovala v času vojne, kot smo že slišali, in v teh negotovih in strahom napolnjenih razmerah je za sabo pustila tudi pomembne kulturne elemente. Spoznavanje različnih kultur. In prav zato danes to slovesno druženje ob odprtju razstave spremljajo tudi članice in člani društva Kraški Šombek. V skoraj 20 letih delovanja predstavljajo predvsem oblačilno podobo Krasa nekoč. Oblečeni so v tržaško-kraške narodne noše, ki so jih z veliko ljubeznijo sešile članice Šombka. Društvo pa poleg oblačilne kulture ohranja tudi ljudsko izročilo. Pesmi, plese in običaje Krasa. Zapeli nam bodo ljudsko Spletvaj Ljubca Pušelc, ki so jo vojaki z našega območja prepevali prav v Prvi svetovni vojni na bojišču. Zapisal jo je domačin Lovro Žvab, prvi jo je objavil dr. Karl Štrekelj, Kraškemu Šombku pa zapel in predstavil Ignac Tavčar. Drugo ljudsko pesem, s katero se predstavljajo danes, so članice in člani spoznavali skupaj z Lojzom Petelinom iz Pliskovice in nosi naslov Naša domovina, Kraška planina. Izvolite. Spletvaj, Ljubca Pušelc, z rožmarina nemškega. Saj ga boden spletovala, saj ga boden spletovala, saj ga boden spletovala. Z rožmarina nemškega.
Naša domovina, kraška planina, ni studencev, ni vode, suho je vse. Suhi potoki, mlake lijaki, nam pa grlo suho je, ni vode. Ded naš predavni je bil nesramen tak, kradel iz malhe, Kristusu je gnjat. Vode nima tisti kraj, vode nima sivi kras, al kraševec ni pivček, mrzle vode. Ole za teranček dal vse. Vode nima tisti kraj, vode nima sivi kras, al kraševec ni pivček, mrzle vode. Ole za teranček da srce. Kot smo danes že slišali, je Soška fronta trajno zaznamovala Kras in dolino reke Soče. V naše kraje so v času vojne vihre prihajali predstavniki različnih narodnosti, ki jih sicer pot k nam v času miru skoraj zagotovo ne bi znesla. Izjemno pomembno vlogo pri delovanju bolnišnice Feldšpital 808, ki je to ime nosila od začetka leta 1917, je imel tudi malteški viteški red. V bolnišničnem kompleksu 9 stavb v Kosoveljah je namreč delovala tudi ena od kirurških skupin češkega velikega priorata malteškega viteškega reda, ki je v prvi svetovni vojni zagotavljal obsežno zdravstveno oskrbo v zaledju fronte. V imenu njegove presvetle visokosti, veleposlanika suverenega malteškega viteškega reda v Republiki Sloveniji in vicedekana diplomatskega zbora Marjana Huga kneza Vindišgreca, nas bo danes nagovoril sekretar veleposlaništva suverenega malteškega viteškega reda v Republiki Sloveniji, magister Matjaž Žigon. Izvolite. Ekscelence, spoštovani predstavniki državnih in lokalnih oblasti, dragi prebivalci občine Sežana. Prav poseben pozdrav našemu dekanu diplomatskega zbora, njegovi prečastiti ekscelenci monsignorju Jean-Mariju Špajhu, apostolskemu nunciju v Republiki Sloveniji in kolegom veleposlanikom, ki so danes tukaj prisotni. Pozdrav lokalnim oblastem in prebivalcem Krasa. A special greeting to our Dean of the Diplomatic Corps to the Republic of Slovenia, His Most Reverend Excellency, Monsignor Jean-Marie Špajh, Apostolic Nuncio in Slovenia, and the colleagues ambassadors present here with the local authorities and inhabitants of the Karst region. Pozdrav in iskrena zahvala županu občine Sežana, gospodu Andreju Sili, ki je omogočil ta tako pomemben dogodek, še posebej v teh težkih časih, ko živimo ob realni nevarnosti izbruha 3. svetovne vojne. Enako tudi velika zahvala direktorju Parka vojaške zgodovine Pivka, magister Janku Boštjančiču, ki je s sodelavci pripravil današnjo razstavo. Žal se zaradi hude pljučnice tega pomembnega dogodka danes ne moremo osebno udeležiti. Vendar bi se kljub temu rad zahvalil in toplo pozdravil vse prisotne. Naš sekretar veleposlaništva, magister Matjaž Žigon, bo prebral to moje sporočilo ob tej posebni priložnosti
na kraju, kjer je suvereni vojaški malteški viteški red že med Prvo svetovno vojno izkazal svojo zavezanost pomoči bolnikom. V Kosoveljah je bila zgrajena poljska bolnišnica poleg kapele, za katero so darovali moji predniki prek velikega priorata Češke. Suvereni malteški red, ki ga priznava več kot 120 držav s svojimi veleposlaništvi in bilateralnimi predstavništvi, deluje po vsem svetu, vključno z našimi nacionalnimi združenji in prostovoljnimi telesi, tudi tukaj v Sloveniji. Naše poslanstvo je pomagati najbolj potrebnim k zagotavljanju hrane in osnovnih dobrin, kot smo to nedavno storili na Kosovu, v Ukrajini in v vseh drugih državah, prizadetih zaradi vojn ali naravnih nesreč. Tudi na lanske poplave v Sloveniji se je suvereni malteški red takoj odzval s pomočjo prizadetim občinam. Že skoraj 1000 let naš red deluje kot suverena država, brez političnih ali ozemeljskih omejitev, pomagajoč ljudem vseh ras ali ver, tam, kjer je trpljenje. Naša diplomacija je vedno usmerjena v mir in spoštovanje človekovih pravic ter dostojanstva vsake osebe. Tudi na krajih, ki so mi zelo pri srcu, kot so ti, ki so doživeli nepopisne človeške tragedije, naj spomin služi kot opomin za sedanje in prihodne generacije. Nikoli več vojn. Prinašam pozdrave našega kneza in velikega mojstra ter svoje osebne pozdrave vsem vam, ki ste tukaj prisotni. Njegova presvetla visokost, veleposlanik Marjano Hugo, knez Vindišgrec. Najlepša hvala za preneseno sporočilo in seveda te besede. Danes smo že mnogokrat izgovorili ime bolnišnice Feldšpital 808, pa tudi ime vasi Kosovelje. Tiste vasi, ki je imela v času Prve svetovne vojne izjemno ugodno prometno lego, se je ležala med kar 2 železnicama. Tiste vasi, ki si danes, 100 let kasneje, prizadeva za ohranitev spomina in dediščine naših krajev. Pomembno vlogo pri ohranjanju te dediščine Kosovelj, bolnišnice, pa tudi tiste veličastne kapele, ostanki katere se danes nahajajo še vedno na originalni lokaciji, je seveda tudi pri domačinih. In eden od teh domačinov, ki nosijo skrb za to območje, je tudi gospod Dušan Lovin, ki mu zdaj predajam besedo. Si moram dati očala, da bo zgledal bolj pameten. Da pa ne bi svojo zadevo, svoj govor raztegnil na 45 minut, bom kar se sledil zadevi, ki sem jo napisal, da bo to vse skupaj po 5 minutah. En lep pozdrav vsem. Kot ste slišali, sem domačin iz Kosovelj, kjer je leta 17 stal Feldšpital z izjemno lepo kapelo sredi te bolnišnične strukture takratne avstro-ogrske vojske. Za delovanje je skrbel malteški viteški red. Po pripovedi domačinov iz sosednje vasi, ki so se tu zdravili, naj bi bolniško osebje bilo iz Češke. Obstaja pa tudi pripoved, ki povezuje člana vodstva bolnišnice s Poljsko. Kljub temu, da so bili prebivalci vasi Kosovelje razseljeni, so po vrnitvi ta Feldšpital vzeli za svojega. Lesene barake so sicer predstavljale vir gradbenega materiala, kapela pa identitetni simbol vaščanov, kjer so se radi družili pa tudi fotografirali. Zapisala se je v gene ljudi,
Tako da ne čudi, da je strešni del kapele po drugi svetovni vojni, po naročilu novih oblasti, lastnik parcele podaril in so ga prekleli. Pravijo, da se je to prekletstvo pokazalo na njegovem potomstvu. Karkoli si o tej zgodbi mislimo, ne glede na tole, je tu šlo za navaden politični vandalizem. Domačini si že desetletja prizadevamo, da bi se kapelo uredilo v prvotnem izgledu. Ta prizadevanja so bila do sedaj kronana s proglasitvijo kamnitih ostalin v letu 2009 za kulturni spomenik lokalnega pomena. Od takrat dalje smo napravili kar nekaj korakov. Pridobile so se originalne fotografije, naš sovaščan je pripravil načrte, občina Sežana je prevzela izvedbo projekta. Preneslo se je lastništvo iz zasebnega na občo rabo, se povezali s Fundacijo Poti miru, spodbudili 2 strokovnih posvetovanj, Park vojaške zgodovine je pripravil študijo o Feldšpitalu, razstavo ter naročil izdelavo makete te vojaške kapele. Na inkubatorju Sežana smo pripravili marketinško študijo o pomenu tega memorialnega spomenika za kulturno, turistično in poslovno sodelovanje našega prostora s prostori, odkoder so pred dobrimi 100 leti po sili razmer prihajali ljudje v naše kraje. Naše razvojno društvo Pliska je prevzelo skrbništvo nad bodočim urejenim kulturnim spomenikom in sedaj urejamo okolico. Ko govorimo o Feldšpitalu, govorimo o pomoči ljudem, o humanitarnosti, o predanosti zdravniškega osebja življenju, o medsebojni pomoči, ne glede na narodnost. Gre za najbolj človeško noto. Hvala vsem, ki ste prišli podpreti ta projekt. Hvala občini Sežana, hvala Parku vojaške zgodovine Pivka, hvala Kulturnemu domu Srečka Kosovela Sežana, hvala vsem, ki ste pomagali, da je prišlo do tega dogodka in hvala vsem, ki ste svojim obiskom pokazali podporo. Prepričan sem, da naslednjič se srečamo na licu mesta, ko ne bomo občudovali le makete, temveč realno arhitekturo. In za konec, Vaščani smo svoj odnos do spomina na dediščino vklesali v kamnito ploščo, kjer smo zapisali: cenimo našo dediščino in ustvarjalnost. In na plošči je vklesana tudi silhueta te kapele. Tako zgleda tale plošča. Hvala. Hvala tudi vam, gospod Luin. Slovesnemu odprtju današnje razstave pa se pridružujejo tudi naši fantje. Naši z veliko ljubeznijo do pesmi iz naše ljudske zakladnice. Za današnjo priložnost so spletli v sozvočje Roža je na vrtu plela in Regiment po cesti gre. Lea Fatur je pred 100 leti zapisala: Dom dedov. Koliko rodov je živelo v njem, se trdno držalo svoje skalnate zemlje, ljubilo svoj dom. Ni treba, da je dedov dom palača, ni treba, da ima dec slavno ime. Glavno je, da veš, kdo si. Da nisi kakor zrno, ki ga je veter prinesel kdo ve odkot in ga nese kdo ve kam. Slovenska vila je sedela za ognjiščem ob črni steni. Berač je bil 10. brat, ki nam je ohranil zaklad ljudske pesmi.
še je na vrtu plila, pela si pesem glasno, pela si pesem glasno. Živo in se zarudila, ko je stopil on pred njo. Daj mi cvetko dekle zalo, da si jo na prsi pripnem, da si jo na prsi pripnem. Za spomin svetlico malo, prej kot to je kraje gre. Ob slovesnem odprtju razstave Feldspital 808 se občina Sežana zahvaljuje prav vsem veleposlaništvom, pa tudi drugim organizacijam in posameznikom, ki ste se odzvali v na slovesno odprtje današnje razstave, pa tudi na spremljevalni dogodek, ki je namenjen tkanju novih vezi. Na prizorišče zato znova vabim župana občine Sežana, gospoda Andreja Silo, ki bo predstavnikom veleposlaništev in partnerjev tega čudovitega projekta izročil protokolarne zahvalne listine. Smo pripravljeni? Smo, potem začnemo. Zahvalo prejme nunciatura Svetega sedeža v Republiki Sloveniji,
Prevzel jo bo njegova prečastita ekscelenca, apostolski nuncij v Republiki Sloveniji in doajen diplomatskega zbora, nadškof Jean-Marie Špajh. Zahvalo prejme tudi veleposlaništvo suverenega malteškega viteškega reda v Slovenijo, ki jo bo prevzel sekretar veleposlaništva magister Matjaž Žigon. Nadaljujemo s podelitvijo priznanj sodelujočim veleposlaništvom po abecednem vrstnem redu. Začenjamo z veleposlaništvom Republike Avstrije, ki ga bo zahvalo bo prevzel namestnik veleposlanice, gospod Krištof Grabmaier-Kerry. Naslednje je veleposlaništvo Češke republike in zahvalo prevzema njegova ekscelenca, veleposlanik Jerzy Kudela. Zahvalo prejme tudi veleposlaništvo Republike Hrvaške. Prevzel ga bo pooblaščeni minister gospod Duje Ančić. Prav tako zahvalo prejme veleposlaništvo Italijanske republike. Prevzel ga bo direktor oddelka veleposlaništva Republike Italije za gospodarsko promocijo gospod Giacomo Riccioti. Zahvalo prejme veleposlaništvo Madžarske. Prevzel ga bo obrambni, vojaški in letalski ataše, polkovnik Laszlo Kaputa. Zahvalo prejme tudi veleposlaništvo Republike Poljske. Prevzel ga bo svetovalec gospod Simon Bialek. Zahvalo prejme tudi veleposlaništvo Romunije. Zahvalo bo prevzel njegova ekscelenca, veleposlanik Mihaj Aleksandrov Kradinar. Seveda se občina Sežana zahvaljuje tudi veleposlaništvu Slovaške republike in to zahvalo bo prevzel njegova ekscelenca, veleposlanik Peter Zelenak. Zahvala seveda tudi veleposlaništvu Ukrajine. Zahvalo bo prevzel njegova ekscelenca, veleposlanik Andrij Taran. Seveda se ob tej priložnosti prav vsem veleposlaništvom, vsem predstavnikom najlepše zahvaljujemo, ampak zahvalo pa prejmejo tudi partnerji tega izjemnega projekta. Zahvalo namreč prejme tudi Park vojaške zgodovine Pivka. Gospod direktor, in zahvala tudi domačinu iz Kosovel, gospodu Dušanu Lujinu in vsem njegovim sovaščanom. Še enkrat vsem iskrena hvala, hvala tudi županu. Ob tej priložnosti pa bi želela vse prejemnike priznanj prositi, če se lahko postavijo tukaj
pred zastave, da naredimo eno skupno fotografijo ob tem svečanem dogodku in ovekovečimo ta trenutek tudi zato, da bo ostal zanamcem. Izvolite.